Kapiraš zdaj, zakaj sem ti rekel, da je treba zdaj priti? Ja, prej, zakaj mi te nisi rekel, da je Sašo Hin je benti? Vse je vzborče, na, se bom zdaj nekaj, jaz nisem vejal, je to ti fitness tvoj, ne? Ja, valjda je moj model. Kako tega nisi vedel? Vse sem bila sošolca na drugi gimnaziji Maribor, stari, no. Fak, kjera štala, ej. Kaj, tale tamo ti pa pomaga krajmer, švata, ali kva? Ej, jaz nisem Ben Damaj, sem inšpektor Novak. Ej, cool. Kaj, greva takoj na policijsko postajo, ali? Ej, gaj si, boj si, lahko prosim, no. Mislim, dejta si malo pomiriti. Tlele moramo mi ene bolj važne stvari spedenati, jasno? Novak, no, pa kva ti delaš? Čekam tole. Tole je porabil. Morda je ravno ta predmet orodja umora. Vrak me pocitraj. Povsem jasno je, da tukaj ne gre za običajen rob. Automobilski ključi prestižne znamke, pametna mobilna naprava, plastična posoda, ki jo navadno uporabljamo za pitje tekočin med naporno telesno vadbo, vse je še tukaj. Le kaj to pomeni? Ja, dej no breza, kdo te bo pa bidon zmaknil v fitnesi. To pa janič ne pomeni. Čak malo, a si pulcaj, a sem jaz pulcaj. No, Mona, dejte se vidva zdaj tle pomirt. Najboljši bodo in tlele forenzike pokliče, smo ma ne oni tle malo analizirajo, en bo vzel otisa, ta drug dlaha ima tu, bo tu. Ima, da mi ne vrdaš, dogledaj ne, a poštempljamo, jasno? Alora, kva mi težiste, čuj, če sem rekel, da sem bil drugje, nisem bil tle, no? Kva je? Kje je? Kva je? To bomo še videli. To bomo še videli. To bomo še videli. Povici, alo, zdaj bo tega dost. Kam zdaj tu mi neki pripir napravili? Gaj se grem v ime eno cigaretko, borči, ti poslušaj, kaj ti kolega pravi, me ne bi te škifo, rej! Kva je rekel? Gustek. Subskrajbaj se na kanal, pa ne čakaj, če se nisi, se daj zdaj! Če pa si se, pa se daj še enkrat, ziher je ziher!